Prospan je kot zdravilo pri kašlju zelo primeren za zdravljenje takih akutnih situacij, ki pa so, kot temu rečemo, samoomejujoče. To pomeni, da največkrat trajajo do nekaj tednov in v tem času lahko prospan pri doma uporabljamo, kašelj pa more, če je zdravljenje uspešno, v tem času lepo minevati, njegova intenzivnost mora biti vse skromnejša in to je tudi tisto, kar želimo doseči z neagresivnim zdravilom pri kašlju, kot je prospan, da kašelj počasi lepo mine, da ga pozdravimo po naravni poti, predvsem pa, da ne zatremo tega sicer našega pomembnega obrambnega mehanizma pri okužbi dihal. Farmedika, vaš partner pri zdravju.